To je Maj. In to so njegova razbita očala. Maj prihaja iz priznane optike Pirc in želi nadaljevati družinski posel. Še dobro, da obiskuje šolski center Rogaška Slatina program Tehnik Optik, da si bo lahko izdelal nova očala. Sošolci pomagajo Maju pri izbiri novih okvirjev. Kaj pravite? Ok, to so premehne. Ne. To pa so špica, niso. Praktični pouk poteka v optičnem laboratoriju, ki je zato posebej opremljen. Optik je poklic preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Kar 93% ljudi danes uporablja očala med 50 in 75 leti. Optik je v bistvu pri svojem delu izredno natančna osebnost, ki združuje veliko strokovnih in ostalih znanj z področja komunikacije, podjetništva, tehnologije, materialov in vseh ostalih instrumentov in naprav, ki jih pri svojem delu uporablja. Zato je pri svojem delu potrebno veliko zbranosti, komunikacije in predvsem veliko strokovnosti. Ta program sem si izbral zaradi tega, ker me to delo veseli. Zaradi tega, ker se mi optika zdi zelo čist poklic. Ker mi je všeč delo, ki je minimalistično, precizno, pa tudi zato, ker rada delam z ljudmi. Na šoli se počutim odlično, klima je zelo dobra. Imamo dosti praktičnega pouka. Imam se fajn in imam odlične sošolce. Wow, Maj, kako ti paše nova očala. Zdaj se boš pa lahko spet skejtal.